A vi ste bili na robe vleko, jaz ne bodo pa nikto vprašati, ker jaz ne znam tek pripremati, kot tebi prste, jaz sem proskusil, sem se matro. Ja, ja, da se je. Dej se pa še eno potrebno. Čekaj še enkrat, okej? Gremo še enkrat. Apa. Moja cena je zelo dobro, super. Mislim, ne vem, če je super. Trema. Za ta kratek čas je super. Bistvo vsega skupaj je bilo 2 ure pa pol, če nič več. Priznam, evo. Dve ure pa pol, a to moramo povedati. 2 ure pa pol je porabil za to pesem. Zelo dobro. Da, da bi se še malo izpilite. Ne, normalno. Zdaj, ne.